jedno, ja bi drugo. Ti bi dažo, ja polako. I zato... Nekateri iščejo partnerja vse življenje. Jaz pa sem imela to srečo, da sem pravega našla zelo hitro. In ja, danes je končno napočil ta dan, ko sem postala tvoja žena, dragi. Ali je vaša resna in svobodna volja? Just watch me now. Kar pomeni? Just watch me. Še mal. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Kaj bo poslej drugače? V bistvu bo vse zelo drugače, čeprav bo na zunaj izgledalo vse zelo enako. Ljubezen je vedno začetek, je rojstvo novih poti, pa tudi novih spoznanj. Če dva mislita resno, mora spregovoriti še kaj drugega, kot narava sama. Spregovoriti mora tudi razum. Imava nekaj, kar zagotovo nima vsak. Imava med sebojno razumevanje, spoštovanje, družino, ljubezen, harmonijo in razum. Jaz, Uroš, spremem tebe, Barbara, za svojo ženo, Uroš, za svojega moža, v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubila in spoštovala. In te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Gotovo jih je bilo že doslej veliko, ampak ta bo prvi zakonski poljub. Oh. Na sveti. Na sveti so nam popolnoma odveč. So amazing, got me shaking. Pay attention if you know. Now I'm ready for my intro. Brought to you by my style alone. Clean and pretty, perfect fitting. You never seen a shit before. Ruka. Ruka.